Thank you.
Lep pozdrav vsem, najlepša hvala za povabilo. Zdaj le še malenkost čakamo, da se zatemni, ker je bistveni del naše partiture, pravzaprav tale projekcija tukaj zadej. Pa bom potem kaj več povedal o njej. Hvala, hvala Imadu za povabilo. Hvala Joštu in Urošu, ki sta se odzvala na to, da se igramo skupaj s Kosovelom, evo, na tem krasnem mestu. Sem pa to projekcijo pripravil prav zato, ker se mi zdi, da nas Kosovel danes tako intenzivno nagovarja, kot da bi stal zdaj tukaj in bi rekel, pa kaj se greste, ja se ne morate nad zmeniti med seboj, v taki lepi deželi, toliko krasnih ljudi. In ta besedila iz dveh novih knjig, ki jih je Miklavž Komel pred kratkim izdal v 800 strani, morda še kakšna stran več, in iz teh besedil, ki so zapisana na gostilniške račune, na različne papirje, škrnicle in tako naprej, sem spravil tista, ki se mi zdijo najbolj udarna, pa najbolj nagovarjajo kot glasbenike, da jih interpretiramo. Pa skušal sem z aparatom hoditi, tam, kjer je približno on hodil, tudi v Tomaju in tudi v Ljubljani. In na to se bomo mi odzivali z našim zvokom. Mogoče počakamo še enih 5 minut. Ja, da bo slika malo bolj jasna, ker sem vpisal besedila za to, da jih bomo lahko prebrali.